eksplozivne teme, eksplozivni gostje. To je Eksploziv. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, dobrodošli v nocojšnjem Eksplozivu. Račune za tako imenovane spontane vstaje iz let 2012-2013 še vedno plačujemo čisto vsi državljani Republike Slovenije. Vstajnikom so pomagale tudi nekatere medijske hiše z infrastrukturo, z elektriko in tako dalje. Z nami nocojšnji gost je Aljoša Dragaš, nekdani novinar Večera, sicer pa odličen poznavalec družbeno-politične scene v drugem največjem slovenskem mestu. Aljoša Dragaš, pozdravljeni. Lep pozdrav. Ampak najprej, spoštovani gledalci, dajmo si pogledati uvodni prispevek. Mariborske vstaje iz konca leta 2012 in začetka leta 2013 so prav gotovo fenomen, ki bi ga bilo vredno in potrebno osvetliti z različnih aspektov. Žal zaradi molka dominantnih medijev, ki so samo podaljšek vstaje vpletenih interesnih skupin iz ozadja, temu ni bilo tako. Bilo je ravno obratno, mediji so molčali o golem dejstvu, da so pred vstajami obstajali protesti. Ti so bili izraz razočaranosti nad utečenim, malo da nestandardiziranim načinom izvajanja oblasti od osamosvojitve naprej in jih gre obravnavati po formuli 20 let razočaranja na 45 let totalitarne podlage. Ko so protesti dosegli moment kritične mase, so bili strani tako imenovanih sil kontinuitete brž ugrabljeni in banditirani vstaje. Vse slovenske. Prišlo je kot naročeno. Na oblasti je takrat bila druga vlada Janeza Janše. Prav to dejstvo je omogočilo prenos dogajanja iz lokalne na državno raven in stopnjevanje pritiska zoper takratno oblast, ki je ogrozila najbolj zvesto volilno telo sil kontinuitete, javni sektor. Bilo je jasno že od vsega začetka. Franc Kangler je bil itak samo predstopnica obračuna kontinuitete z Janšo. Mnenja o tem, kaj mariborske in kasnejše vse slovenske vstaje so in kaj so prinesle, niso tako deljena, kot bi jih radi prikazali dominantni mediji. Večina je namreč zelo razočarana. Ko pogledamo na vstaje slabih 5 let kasneje, ne moremo mimo ugotovitve, da je šlo za klasičen državni udar po bolševističnih principih. Nekatere podobnosti okoli organizacije in izvedbe vstaj so malo da nesrhljive. Od novinarjev hojskačev do plačanih vstajnikov, ki so v policiste in druge državljane metali granitne kocke. Še huje je z družbenimi učinki vstaj. Te so vsaj na lokalni ravni v Mariboru katastrofalne. Ekonomsko-socialna situacija je od leta 2012 samo še hujša. Še huje pa je stanjem duha v mestu ob Dravi, ki ga pooseblja moralno sporna figura. Že večkrat kazensko ovadeni mariborski župan Andrej Fištravec. Fištravčeva mestna oblast je celo poskrbela, da je z oddajo praznih občinskih prostorov nagradila najbolj vnete vstajnike, ki zdaj prav tam izvajajo agendo imenovano Novi Maribor, mineštro vsega in vsakogar. Od zakrnelega New Age hipijevstva do Refugees Welcome nerazsodnosti. Tako nacionalni kot lokalni mediji so tukaj odigrali sramotno vlogo. Vstaje so nujno potrebovali tako za pozicioniranje med plebsom, kakor za posledično povečanje oglaševalskega tržnega deleža. Resnični vzroki jih niso zanimali ali bolje rečeno, niso jih smeli zanimati. Vstaje se danes torej očitno kažejo kot tretja in končna faza napada na takratno vlado Janeza Janše. Prva je ustanavljanje Združene levice in z njo povezani levi fašizem, ki se je na mariborskem območju kazal zlasti z angažmajem medijsko izpostavljenih osebnosti, ki pa niso z lokalnega območja, kot je bila Manca Košir. Druga je projekt Janković premier, tretja pa nasilen prevzem oblasti počgan s tako imenovanimi Kanglerjevimi radarji in temu sledečo medijsko in sodno osebno diskreditacijo vseh, ki jih zdajšnji režim prepoznava kot nasprotnike, posledično sovražnike. Vsi, ki so tej igri nasedli, tej logiki sledeč tvorijo nove hvaležne volivce. Če pa bo teh premalo, so tudi že pripravljeni novi volivci, ki pa bodo tokrat prihajali iz migrantskih kvot. Želel bi še povedati, Aljoša, midva bomo naredila danes eno izjemo, ker se poznamo že 30 let, se bomo v studiu vikala, toliko, da gledalci vedo, da ni neke domačnosti, ampak ker se dejansko poznamo že toliko let, se bomo tikala. Poglej, rad bi te na začetku vprašal, lani novembra je Janez Janša tvitnil, kultura protestnika proti Donaldu Trumpu je na ravni paradigme levega fašizma iz časov ljudskih vstaj 2012-2013 v Sloveniji. Sam si potem dodal na Twitterju, kot prvi protestnik v Mariboru se moram s tem strinjati. Zelo. Slo verzija arabske pomladi je imela nekaj zelo izraženih stranskih učinkov. Kateri so bili ti stranski učinki? Tudi med drugim padec vlade Janeza Janše? Ja, jaz mislim, da bil to eden izmed
V bistvu to ni bil stranski učinek, če gledamo danes časovne distance. Jaz mislim, da je bil to kar osnovni cilj tega dogajanja. Takrat, ki je seveda dobilo vse te medijske atribute, kot so dobili vsi kasnejši dogodki, kot smo to potem videli v Ukrajini pa v državah arabskim tega pol meseca. Na vse zadnje tudi v Evropo se je vpeljal tak način demonstriranja, tak način izvajanja družbenih sprememb. In mislim, da je danes časovne distance gledano bil to malo da najkudeta, ne, obračun z vlado Janeza Janše. In ko gledamo sploh za mariborskega aspekta, ne, če primerjam Maribor takrat, pa če ga primerjam, kakršen je danes, ne, so bili ti nesrečni Kanglerjevi radarji, ki jih v bistvu ne moremo danes časovne distance drugače imenovati, povod za vsa ta dogajanja. Recimo nekako na prvo žogo bi to opredelil. Mm-hmm. Ne? Ampak razmerje v Mariboru so pa šle, če vse neke osnovne vstajniške, rečemo temu, postolate, obešanje lutk Zdravskega mostu, to pa že kaže na neki novodobni fašizem. In če vemo, da je te lutke celo kupoval svetovalec župana Andreja Fištravca, Darko Berlič, je pa to nedopustno početje. Vsekakor to gre za en nedopusten obračun z političnimi nasprotniki. Mislim, kar je zelo zanimivo pri tej mariborski zgodbi, ne, da je to, zdaj, če bi jo dal na raven tega znanega Limalovega komada, ne, Never Ending Story, ne, ki se v bistvu, to se nikoli ni nehalo, to se samo nadaljuje. Ne, in to je ena vrsta bizarnosti, ne, ki so, mislim, ena presega drugo. Ne, to je malo da ne smešno. Ne. Večkrat je že bilo zapisano, da se začne kot farsa, konča pa kot tragedija. In jaz bi rekel, zdaj, ko je minilo že v bistvu kmalo bo peto leto, ne, da je Maribor na dobri poti, ne, da se iz te klasične farsičnosti, ne, na koncu se bo res izkazalo, da je to ena velika tragedija, ne, kar pa najbolj občutijo Mariborčani, seveda. Ampak kaj osebno tebe gnalo? Bil si dejansko med prvimi protestniki pred zgradbo mestne občine. Neki ideal, elementarna, ne vem, nagon po neki pravičnosti. Zakaj si dejansko šel tja stati med prvimi? Zgodba s tem prvim protestnikom je v bistvu ena zanimiva anekdota. Sledili smo pozivu. Ne? Sledili smo pozivu in ti pozivi, ti spontani pozivi so se odvijali v glavnem preko družbenih spletnih omrežij. In v Mariboru je situacija katastrofalna. Ne? Se pravi, govorimo o gospodarski situaciji, govorimo o socialno-ekonomski situaciji, govorimo o stanju duha predvsem. Ne? In Maribor danes ni, nobene razlike ni med Mariborom danes in Mariborom leta 2012. Maribor danes je celo dosti naslabšen, kot je bil v letu 2012. In seveda vse tisto, kar je bilo skozi leta nakopičeno v ljudeh, je končno privrelo na dan. Ne? In potem se je to začelo, ne? To je sistem koncentričnih krogov, ne? Se pravi sprožilec, ne? In potem čakamo na efekt. Ne? In sam sem doživel kot novinar recimo en tak pregon, ne? V bistvu bi se vam rad zahvalil sploh za povabilo za gostovanje v studiju, ker na tak način je sem povabljen nazaj v medije po letih in letih. Po zatonu moje novinarske karijere. Ne? In zdaj, če gledam z perspektive samo tega, kar se je meni dogajalo, ne? Je razlogov, da sem se odzval na ta poziv več kot dovolj. Ne? Zdaj pa seveda, če pa pogledam z vidika mesta, kjer je pa tretjina prebivalstva brezposelnega, ne? Pa potem ni čudno, da je potem prišlo, do česar je pač prišlo, oziroma da se je to vse razvilo v to smer, v katero se je pač razvilo. Ne? Jaz v bistvu še danes govorim, da protesti, iz katerih so vzniknile vstaje, ne? Se pravi, protesti so spontani. Ne, to moramo ločiti, proteste pa ostaje. Protesti so spontani in ko so protesti dosegli tisto raven masovnosti in sprejemljivosti za medije in za tiste, ki so to iz ozadja vodili, ne, so bili brendirani v vstaje. Ne. In potem dalje pa vemo, ne, vstaje so bile pa zelo nasilne, zelo krvave. Jaz se v bistvu še danes čudim, da ni bilo več žrtve oziroma da ni bilo nobene smrtne žrtve. Ne. So bile pa zelo dobro vodene. Ne. Tudi ti si dobil granitno kocko v brado? Ja, jaz sem jo sam dobil. Ne. V bistvu danes, zdaj se smijem temu, to v bistvu sploh ni smešno. Ne. Jaz danes, ko me sprašujejo, kako je to potekalo, jaz med vsemi temi tipi, recimo, ko primerjam Egipt, pa primerjam upor v Siriji, pa potem pogledam Ukrajino, ne, bi rekel, da je to klasičen kijevski scenarij. Ne.
Se pravi, imeli smo na tisti prvi nasilni vstaji, ne, ki jo tako dobro medijsko pokril Pop TV, ne, za čuda, ne, srhljivo, mislim, na ključe v Mariboru mesto srhljivih na ključi. Smo imeli, mi je uspelo ugotoviti, pa tudi potem, ko sem poizvodal med drugimi, da smo imeli eno dobro izurjeno ekipo, ki je napadala in policiste in protestnike. Ne. Nekdo je pa to zelo lepo dobro posnel in potem plasiral v javnost. Ne. Na tem mestu se je prej omenjal anekdoto. Ne. Jaz bi se rad spomnil, ker imamo pač dolgo skupno zgodovino. Uh-huh. Si bil tudi tisti v času slovenske osamosvojitve, bolje rečeno slovenske vojne, ko se je začelo dejansko, so se tanki začeli valiti po proletarskih brigad tisti ulici, si celo na en stoječ tank splezal, ko se proti večeru določena situacija umirila in si z škarjem rdečo zvezdo osebno ven izrezal, si bil na nacionalni televiziji takrat. Teda ta bojeviti duh pri tebi spremljamo že tako rekoč od slovenske osamosvojitve dalje. Tukaj toliko pač, da gledalci vedo, da si vedno bil nekak za pravo stvar, za pravo stvar, kot slovenska osamosvojitva dejansko za naš narod pomeni. Ampak, ko praviš o teh ozadjih, se zdaj vrnima, vloga večera, Mariborskega večera, časnika je kakšna bila pri teh vstajah? Jaz sem že v uvodu omenil, da so celo poštarsko štrom, se pravi elektriko, dovajali tem protestnikom oziroma vstajnikom, ko so se potem drli pa kričali. Kje so še te dimenzije ozadja Mariborskega večera? Zelo zanimivo je, če se vrnemo nazaj v to anekdoto, v ta izrez Rdeče zvezde, ki je simbolno ponazarjala vse tisto, kar je bilo narobe v prejšnjem sistemu, je, da smo potem vsi skupaj končali na naslovnici večera. Ne? In tudi na naslovnici posebne izdaje večera. Ne? Jaz sem pa potem na večero doživel tako grozno zgodbo, da je malo da ne, ljudje niso pripravljeni verjeti. Ne? In recimo, ko potem gledamo z te perspektive, vidimo, da se v 20 letih ni skoraj da nič spremenilo. Ne? Večer je, se pravi, takrat bil na strani slovenske osamosvojitve, ampak predvsem zato, da zadrži svojo vlogo vodilnega medija, ker je kasneje v bistvu sam sebe negiral, ne? Oziroma se skozi čas sam sebe nenehno negira. In mu je to tudi odgovarjalo, zato da je obranil svojo pozicijo. Ne. Zdaj, za časa vstaj se je pa potem ideološko pozicioniral. Ne. In seveda, od teh človek zlahka najde te odgovore v povezavi medijskih hiš mariborskih z vstajniki, z ljudmi, ki so iz ozadja vodili vstaje. Ne. To se pravi, ne gre samo za električno napeljavo, za nudenje logistične podpore. Govori se o tem, da so imeli vodilni vstajniki, listke z imeni določenih novinarjev večera in predvsem tehničnega osebja, ki bi jim v slučaju, da gre kaj narobe, seveda nudili vso možno podporo, ne, da se to ne bi. In ravno tukaj se potem vstaje brendirajo, ne, dokončno, oziroma ravno na tej, ki je potekala simbolno na trgu Leona Štuklja, kjer se pa simbolno vstaja tudi pričela, ampak 29. oktobra, ne, z protestom, ki ga so ga organizirali Boris Vezjak, Jašar iz pekarne Magdalenska mreže in vsi ostali. Ne. In potem, ko je ta val nasilja sprožil ta pričakovani efekt, ne, so se potem vstaje vrnile z moje perspektive gledano na mesto zločina, se pravi pred stavbo večera, ne, ker so pa potem prvič javnosti predstavili to vstajniško ekipo, iz katere potem kasneje vzniknila sedanja mestna garnitura. Omenjal si to support vstajniški, ne, akademski Vezjaka in Vesna Vogodina še bila zraven, ampak ni to neka degradacija znanosti na Mariborski univerzi, da se ti, ki jih javnost pozna, se grejo potem za svojim imenom, za svojo neko kilometrino akademsko spuščati čisto v politiko in pol podpreti tako rekoč kolega akademika Fištravca, ni to na nek način tudi iz mariborske perspektive, ker pač poznamo okolje, se na nek način zdi to normalno, ampak iz nekega širše slike pa je to deplasirano početje. Ja, tako malo da ne, nedopustno. Ne. Mislim, nekje na tej ravni človeku ne bi smeli zanikati tega, da se politično udejstvuje. Ne. To bi bila, morala biti na vse zadnje njegova dolžnost. Ne. Že če gledamo katastrofalno stanje v Sloveniji, je tudi posledica tega, da se ljudje sploh ne odzivajo več, da recimo ne grejo na volitve. Ne.
Ko pa ti zlorabiš svoj akademski položaj iz čisto ideološkega prepričanja, pol pa je to malo moralno sporno. Ne? In zaradi tega je tudi rezultat v Mariboru tako bizarn, ne? Zaradi tega, ker so ljudje izšli iz svojih okvirjev, ne? Delovanja, kjer so recimo po svoji funkciji, ki so jih zapovedani, dokler oni kot profesori recimo svoje študente, mlade ljudi, željne uka in spoznavanja vsega nagovarjajo in spoznavajo s temi teorijami in jih skušajo narediti za odgovorne in uravnotežene ljudi, je to v redu. Ne? Ko pa ti potem postaneš kolovodja nečesa, kar ne da ti je ušlo, da so ti vajeti ušle iz rok, ampak je bilo v bistvu načrtovano, da ti uidejo, ne? Ampak da se to potem medijsko drugače tretira oziroma prikaže, ne, potem je pa to zelo narobe. Ne. Strašno narobe je, ko sicer je to ena lepa protestniška gesta ali pa akcija, ko recimo profesorca Vesna Vuk Godina pride pred občino, prinese hobotnico, pa jo simbolično razreže oziroma ne spomni se več, kaj je dobro naredila z njo, skuša z njo na simbolni način prikazati, v kaj je mutirala mestna oblast oziroma mestna oblast je pa itak sam en derivat državne politike oziroma ne, načina vladanja. Po drugi strani je pa to treba tudi opredeliti takršno, kakršno je, ne, in to je hujskanje. Ne. To je ena prefinjena propaganda. To že govorimo o sferi sublimne propagande, ne? O nekem zaledju, ki si ga pridobil skozi vrsto let delovanja, pa ga potem izkoriščaš v korist ene strani na političnem parketu, do katere si pa ti ideološko opredeljen. Ne? In zato, ker ti ljudje nimajo stika z realnostjo, ne? Oni nimajo stika z realnim sektorjem, oni nimajo stika z gospodarstvom, oni so enostavno zabubljeni, prisesani na proračunska sredstva, gledajo svet iz te perspektive. Se pravi, za vsako svoje dejanje, bilo dobro ali bilo slabo, so oni zavarovani. Ne? Ljudje, ki so jih pa oni nagovarjali, pa spravili v to situacijo, pa nažalost takih varoval nimajo. Ne? In zato je v bistvu na koncu rezultat vsega tega vstajniškega dogajanja čista katastrofa je stanje, v katerem se Maribor danes nahaja. Ne? Prej si omenjal to slabo ali pa izredno slabo izkušnjo na večeru. Kaj točno se takrat zgodilo? Je zgodba podobna tem zgodbam, ki so imeli drugi večerovi novinarji, Vasja Jager, bili so še tu nekateri drugi, ki so se jih bi rekel tak, na hitro, Jaša Lorenčič, ki so se jih odkrižali zato, ker pač nekako niso bili v nekem njihovem miselnem toku in so jih potem tudi na nek način diskreditirali v javnosti. Kaj se je konkretno tebi zgodilo pri večeru? Jaz sem z večero imel kratek stik zaradi tega, ker mislim, da sem bil preveč prodoren. Na večeru v bistvu takrat, ko jim je še naklada to dopuščala, prednje prišlo do tega tehnološkega razvoja, ki je omogočil ta boom spletnih medijev, ne, so si oni zlahka privoščili kadrovanje, ki jih je na koncu pripeljalo v to katastrofo, v kakršni se nahaja zdaj, ki ima, mislim, da 22 ali 23 tisoč naklade, od tega 17 tisoč prodanih, od tega 5 tisoč v Mariboru, taki so bili vsaj podatki, oziroma tako se govori. Mislim, da je požar celo napovedal, da po njegovih podatkih izgubljajo 2 do 3 tisoč letno, ne? In pada naklada, ne? In izgubljajo toliko, ne vem, kak točno je številka naročnikov. Gre pa predvsem za to, da večer je bil vedno za časa LDS-a je bil vzpostavljen ta nadzor medijski nad tem, kakšna informacija se bo plasirala v javnost in na kakšen način se bo plasirala. Ne? In to je bilo zelo razdelano. Ne? Recimo, prvi zelo dobro ponazarjoč je bil to, da smo bili vsi, v bistvu nismo bili novinari, ampak smo bili zunanji honorarni sodelavci. Kar je nedavno na sojenju potrdila tudi Branka Bezjak, sedanja odgovornica, mislim, urednica strani Maribor, ki je zame rekla, da nisem bil novinar, ampak sem bil zunanji honorarni sodelavec. Za tiste, ki ne poznajo razlike, zunanji honorarni sodelavec je novinar, ki mu ni priznano še novinarstvo. Ne? Se pravi, opravlja vsa dela, vse naloge novinarja, ne? Ampak bi jaz rekel, ker jaz sem zelo politično nekorektna oseba in se mi ni težko povedati, opredeliti stanja takršno, kakršno je. Je tisti, ki še ni zadovoljil toliko stricev iz ozadja, da bi bil vreden zaupanja v smislu tega, da bi dobil pogodbo redno zaposlitev. Torej, ne? In
ta medijski trol list je bil v bistvu je totalno pokrival Maribor v medijskem smislu. Ne? Bil, se pravi, na področju tiskanih medijev je prednjačil Večer, ne? Potem so ustanovili še ta mariborski brezplačnik. Dobro jutro. Dobro jutro, tako. Kjer so, kar se je na koncu skazalo, da je bila valilnica kadrov, primernih kadrov. Ne? Na auditivnem področju je bil Radio City, ne? Na audiovizualnem pa RTS. Ne? Vsi so bili pa kontrolirani preko teh paraoblastniških struktur, ne? Preko bank in zavarovalnic, govorim predvsem o zavarovalnici Maribor, pa o novi KBM takratni, ne? Ki nam je povzročila potem toliko izgube. Ne? In potem se seveda vsi mediji mariborski, ne, tudi ti dominantni mediji, se potem kontrolirajo z obsegom in načinom oglaševanja. Ne? In seveda na tak način dobiš ta pogodba o honorarnem sodelavcu je pa seveda en prefinjen način obvladovanja tega, kaka informacija sploh lahko gre naprej. Ne? No, ko govoriš o oglaševanju, eni podatki kaže na to, oziroma določene informacije, da ravno zaradi te zgodbe, ki jim rapidno padajo oglaševalski prihodki, ker seveda jim tudi naklada pada, bralstva ni dejansko, ne, naj bi pred volitvami, ki se zdaj bliže in parlamentarne in lokalne, naj bi naredili bypass, brezplačnik, ki bi ga pa plasirali v vsa mariborska gospodinstva in bi na ta konto lahko oglaševalcem rekli, poglejte, ne, sej še vedno smo prisotni v vsem Mariboru, ampak mi, ki pač od tega živimo, vemo, da je to ne, samo krinka za neki dodatni prihodek, ki jim tu uhaja, da tako rekoč iz rok in zato tudi verjetno nova dva lastnika gresta v zgodbe gostinske, potovalne, kaj meniš o tem? Ja, mislim, očitno je, da Večer ne bo preživel kot medij. Jaz sem govoril s tistimi nekaterimi, ki še komunicirajo z mano na Večeru, oni se tega zelo dobro tudi sami zavedajo. Enostavno pravim, da jih je, se pravi, tehnološki razvoj jih je prihitel, niso bili dovolj pozorni takrat, vmes se je uspelo uveljaviti drugim medijem, novice so danes, informacije so dostopne, hitreje in lažje, kot pa kadarkoli prej v zgodovini. In seveda oni iščejo izhod ne, v eni poslovni diverzifikaciji ne, in to se najbolj kaže v tem, da bi radi imeli, da bi zvečera naredili, če morci pravijo, v tej srednji gostinsko-turistično podjetje. Ne. In Večer Tours je turistični del tega, ne, gostinsko podjetje pa v bistvu zdaj nastaja. Ampak je seveda zelo na trhlih nogah zaradi tega, ker se ne ve, kak se bo išlo. Večer paktira na eni strani z SMC-em, ne, z stranko Mira Cerara oziroma stranko Modernega centra, kot so se preimenovali, na drugi strani pa z Fištravcem. Ne. In zdaj seveda, ker ne ve, kdo mu bo omogočil dovolj veliko frekvenco ljudi, ne, se pravi na tem trgu Leona Štuklja, na katerem oni hočejo zavladati, imeti en monopol, v tem trenutku ne moremo vedeti, kako se bo ta zgodba razpletla. Je pa zanimiva ta, ko sem prej omenjal valilnice kadra, ne, jaz sem se potem takrat sem presedal na Radio City, ker sem tudi trčil v iste strukture, dejansko sem edini novinar v Sloveniji, ki je bil napaden na delovnem mestu, ki ima za to vsa potrdila od policijskega zapisnika do poškodbenega lista, pa o meni v 14 letih ne samo, da nisem dobil zaposlitve, ampak dejansko nisem bil nikjer omenjen v medijih. Ta dogodek je, kot da se sploh ni zgodil, zaradi tega, ker je to, kar držim v rokah, lahko gre zelo visoko. Govorim pa to zaradi tega, ker sem prej omenil valilnice kadrov. Ne? In valilnice kadrov so bili Dobro jutro, ne? RTS. In ravno ta ideja o 40 tisoč gospodinstvih ne? Je bil pa svoj čas slogan tega proslulega RTS-a. Ne? Sežemo v 40 tisoč mariborskih gospodinstv. Ne? Tako da so ti kadri, verjetno, ko so prišli na večer iz RTS-a, sabo prinesli tudi to poslovno logiko, jaz mislim, da se to ne bo dobro izšlo. Ne? Ker druga stvar je pa seveda rešiti se konkurence na tak način. Ne? Ne? Imamo ogromno število spletnih medijev, ki so prodorni, ki so več ali manj rumeni, ne? Ampak znajo dopreti do bralstva, kar Večer ne zna. Ne? Zato Večer producira afere, ki sploh niso afere, ne? Zato da bi dosegel ta nivo branosti. Tu bi se še rad dotaknil, ker pač poznam
delno tudi tvojo zgodbo, ne pravi, z določenimi še se slišiš, ne, večeroci, so pa tukaj nekateri, mi lahko rečemo čisto, označimo kot primitivce, da dejansko v mesto kričijo za tabo, kažejo neke geste, take tudi z sredinskim prstom. Kak se odzivaš na take primitivnosti, ker Maribor je malo mesto, vsi se med sabo poznamo, kaj ne morejo iz te svoje kože, bi rekel, pretlehne? Ja, gre za to, ne, da jih, jaz se opravičujem gledalcem, ampak po domače povedano držim za jajca. Ne. Ta moj spor, novinarski, z to novinarsko srenjo traja, se pravim, že več kot desetletje. Ne. In z mojega vidika gledano, oni niso izpolnili svojega novinarskega poslanstva, oni se pa tega zavedajo in seveda, če bi se v mojem primeru začelo javno govoriti, bi marsikatere maske padle, kar pa seveda njim ne ustreza. Ne. Zato verjetno se ne morejo zadržati. Moram priznati tukaj, da se tudi jaz svoj čas nisem uspel zadržati, sem se pa zdaj natreniral do te mere, da bolj hladno odreagiram na te provokacije. Ne. Lahko pa seveda, ker bom to zagovarjal tudi na sodišču poimensko, povem za koga, gre predvsem za ljudi iz uredništva Maribor. Ne. Ker na vse zadnje tudi moje delovanje je vezano predvsem na Maribor. Gre za Igorja Selana, gre za Branko Bezja, gre za Aljošo Peršaka, ki je mastermind medijske operacije, medijskega dela operacije z vstajami. Ne. In za njegovo partnerko, ki je glavna odgovorna urednica večera, zdaj je Katja Šeruga. Ne. Jaz mislim, da so ti ljudje Mariboru z svojo neobjektivnostjo pa z gaženjem vseh osnovnih principov novinarskih naredili toliko škode, da se bomo še leta se bomo spraševali, ne to, kaj naj naredimo, da to škodo izničimo, ampak kak smo lahko sploh dopustili, da je do nečesa takega prišlo. Zdaj, v tem kontekstu še gladovna stavka, ki si jo napovedal pred novim letom, še aktualna, še odprta? Ja, gladovne stavke jaz sem jo bil pripravljen izvesti in se pravi ni šlo za neki notranjih strah ali pa za karkoli. Dejansko jaz sem dobil namig z večera, da pripravljajo fizični obračun z mano. In kar sem jaz bil 3 mesece predtem na eni resni operaciji glave, mislim v predelu glave, se jaz tega nisem mogel privoščiti. Zato ker tisto, s čimer bom jasno govoril, javnost je definitivno več vredno, kot pa to, da bi se mi to zgodilo, da bi se nekdo na vse zadnje na koncu naslajal nad tem. Ne. Jaz nisem bil sam, ko sem se odpravil tam, se pravi 31. augusta na prizorišče, jaz bi se gladovno stavko začel na javni površini, ampak oni so kljub temu poklicali ljudi iz varnosti. Bila je tudi tam ena pol kareta pripravljena na odvoz, če bi prišlo do kakršnega koli incidenta in do incidenta bi pa verjetno prišlo, ne, ker nekdo, ki je tako dobro organiziral in izvedel vstaje, ne, bo verjetno tudi obračun za enim človekom dobro izpeljal. Ne. Tako da, nekje, ko smo potem analizirali situacijo, pa tudi z odvetniško pisarno, ki me zastopa na sodišču v vseh teh sporih, smo se odločili, da bi za enkrat pustili, da sodni mlini opravijo svoje, potem bomo pa videli. Ne. Tako da to ostaje odprto. Ne. Pa tudi posnetki, ki jih imam jaz in ki... Ti posnetki so v bistvu zelo nerodna reč, zato ker recimo, če spremljamo urejanje in pisanje, predvsem Branke Bezjak, za katero jaz moram povedati, da je zelo dobra novinarka. Bila. Ne. Ona ima to žilico novinarsko, ona ima to, čemer Američani pravijo it, ne. Se pravi premore. Nekaj. Imamo ljudi, ki so pač dokončali študij ali pa ki so priučeni v novinarski poklic, ne. Pa to pomeni, še ne pomeni, da so tudi dobri novinari. Ne. Ne. Se pravi, eni povprečneži, ki bodo vedno v medijskem prostoru sami sebi zagotovili eksistenco in tudi preživeli vse svoje dni, ki jih imajo na voljo. Ne. Branka Bezjak ni iz tega registra. Ne. Je pa, omenjamo pa zaradi tega, zato ker ona vedno v svojem pisanju se osredotoča in omenja modus operandi. Ne. In to, kar držim jaz v svojih rokah, ne, razgalja modus operandi Maribora zadnjih 20 let. Ne. In pa se pa zanimivo, ne, se pa tega ne dotika. Ne. Kljub temu, da smo komunicirala, ne, korespondenca obstaja, enostavno si ne upa, ne. Si ne drzne. Ne. Ja, zanimivo. Aljoša, predlagam, da pustima zdaj te večeroce tam na trgu Leona Štuklja med Loncom in med njihovim pisarniškimi mizami, pa dajma se malo dotakniti te migrantske velkam politike. Znano je, da se tudi zelo
aktiven nasprotnik tega, bi rekel, pojava v zadnjih letih na socialnih omrežjih, na Facebooku, dejansko nasprotuješ te invazije. Ne? Kaj te tu najbolj moti, dejansko ta inerčnost slovenske evropske politike do tega problema? Kaj je tisto, s čim se v globalu ne strinješ? Ja, najprej mislim, da gre za organizirano invazijo. Jaz sem dosti, če je človek brezposeljen, ima potem čas, preveč časa malo da ne na voljo, ki ga lahko potrati, lahko ga pa koristno izkoristi. In sem pregledal ogromno dokumentarcev, prebral malo da ne nešteto knjig in sem zasledil tudi na eni spletni strani, ki ni fake, ne, sem zasledil točno datum sestanka določenih plemenskih poglavarjev, pa vpletenih v sirsko vojno, pa vsega tega, kar se dogaja na Bližnjem vzhodu, ne, kjer so oni, se pravi, ugotovili, da bi najlažje obračunali z Asadovim režimom na način, da bi ljudi enostavno potisnili proti Evropi. S tem bi pa seveda dosegli drugi cilj, počasno kolonizacijo Evrope. Ne. In seveda, to, kar se dogaja v zahodnih državah, Vladimir Putin recimo je Švedom in Francozom jasno sporočil, spremljamo vas in ne mislimo ponoviti vaše napake. Ne. Ti ljudje, ki pridejo, jaz mislim, da zdaj, ko gledamo, že kako dominantni mediji obravnavajo te teme, ne, mešajo pojme, ne, ampak jih ne mešajo zato, ker bi bili nevešči, mešajo jih zato, da nas zmedejo, ne, da potem mi zgubimo percepcijo, kdo je kaj, za kaj se pravzaprav tu gre, kdo je s kakim namenom tukaj, odkot prihajajo, zakaj tako številčno prihajajo, zakaj je tako veliko število mladih moških. Ne. In, pa osnovna ja. Terminologija, begunec, migrant, tudi to se namenoma nekako plasira, kot da je to eno in isto. Ne? Tako, mi pa poznamo tako, razliko, kaj je vojni begunec, tako. Pa kdo je ekonomski migrant. Tako. Ne, in seveda vsi tisti, ki nasprotujemo temu, smo naenkrat označeni za skrajne desničare, klerofašiste, kar je vsaj z mojega zornega kota smešno. Ne? Se pravi, recimo, če se mene vpraša, ne, jaz sem za to, da se sprejmejo vojni begunci, zato ker mislim, da je to naša moralna dolžnost, s tem izkazujemo eno človečnost, dolžni smo predvsem sami do sebe, ne, zato ker če ne premoremo toliko solidarnosti, ne, potem je nekaj tudi z nami narobe. Ne. Ekonomski migranti so pa druga kategorija, ne, in tu je pa en diapazon vsega tega, kdo jih hoče in zakaj jih hoče, ne. In od poceni delovne sile do nižanja urnih postavk za naše ljudi, ki ravno tako masovno odhajajo v Evropo s trebuhom za kruhom, govorimo o Zahodnji Evropi, o Nemčiji, Avstriji, Švici, do ljudi, ki so do teh vahabitov, ne, in teh salafističnih skrajnežev, ne, ki seveda že pri prihodu težijo k getoizaciji, ne, zato ker na ta način se izognejo nadzoru. Ne, seveda, ne, in potem širijo svoj vpliv. Ne. Pri njih je ženska dobesedno ugrabljena. Ne, v Bosni imajo izraz, da širim vjeru, ne, kar pomeni, da imam žensko, ki more roditi čim več otrok, bolj širiš vjeru, ne, više kotiraš v družbeni hierarhiji. Ne. To se mogoče zdi zdaj malo krivično, pa malo nestrpno, ampak tako je. Ne. In dokler se mi ne bomo s tem. In seveda, vlada Mira Cerarja, ki je v bistvu en bruseljski pudelj, ne, to brez vsakršnih varoval sprejema kvote kljub ostremu nasprotovanju lokalnega prebivalstva. Gledam prispevke, kako so narejeni na televiziji. Ne? Ne? Prispevke so narejeni tako, da se ljudi namerno prikazuje kot nestrpneže. Ne? Mm-hmm. Ne? Tiste, ki protestirajo pred temo prihodu. Ki protestirajo, tako. Ne? In, ampak, Aljoša, tukaj, oprosti, ni samo manipulacija, potvarjanje. Gre tudi za to, da nekateri mediji, njihovi odgovorni uredniki, kot je Gregor Repovž, iz Mladina jih vabi odkrito in kar govorijo, da so ti prišleki že kar naši bratje, sestre, možje, strici, tete. Mislim, to pa ni samo antislovensko, to je neracionalno početje. Sveda, ne, Gregor Repovž je nasplošno en tak, kak bi ga opredelil, pamfleti mu gredo dobro, ne, izpod peresa. Ne. In bistvo, se mi zaradi takih Repovžev, ne, Repovž je zadnjič napisal, da si bomo največjo, koliko sem zasledil, v medijih največjo uslugo naredili, če Janše ne bomo resno jemali. Ne. Jaz mislim, da si bomo največjo uslugo naredili, če ne bomo Repovža resno jemali. Ne. Mislim, ne. In, ampak je pa, seveda, kar je tu,
strašljivo, ne, je pa to, ne, da imajo strašno veliko medijsko moč, strašno velik vpliv. Ne, ti ne pravimo jim za manj dominantni mediji. Ne. Vsi drugi smo potisnjeni v kot ali pa na margine. Ne, in seveda, ne, ko, si, ko deluješ z margin, ne, se ti zlahka prilepi motiv dobičkarstva, ne, oziroma nekega drugega motiva, zaradi česar zagovarjaš vrednote, ki jih pač zagovarjaš. Ne? Aljoša, še eno vprašanje zdaj v tem delu, prav gremo na oglase. Ta zgodba migrantska, kot si rekel, v vseh slovenskih krajih, od Gorenjske, Primorske, Štajerske, seveda je zelo eksplozivna, ljudje so presenečeni, ogroženi. Tudi zgodba s to mariborsko šolo, ker je slučajno ravnatelj iz stranke SMC, Mira Cerarja, ni bil vse toliko, da bi javnost obvestil. Ne? Sošolci, imeli boste nove tri sošolce, ki pač prihajajo iz teh drugih kultur. Enostavno ne, starši so jih enostavno tam videli, ko so svoje otroke pripeljali v šolo, ali pa so jim otroci povedali, dobili smo tri pač iz našega kulturnega okolja. Ne? Uh-huh. Jaz se strinjam s tem, če gre res za mladoletne osebe, tako v tej osnovni šoli verjetno res gre, ne? Uh-huh. Da se njim flirtiral kakšen starejši mladoletnik, ne? Ampak vseeno ravnatelj, ki je hkrati tudi član mestnega sveta, bi vsaj staršem lahko z enim obvestil, da imajo pač nove sošolce, da niso ljudje potem dejansko revoltirani, slabe volje, eni celo ogroženi. Ki je ta ravnatelj seveda tudi, se pravi, član mestnega sveta in član stranke SMC, ne? To je treba tako povedati. Ne? In se pravim, to paktiranje večerovo se je tudi v tem primeru izkazalo, ta naklonjenost, ne? Do SMC-a, ne? Ki v bistvu je samo naslednik te nekdanje LDS-ovske klike, ne, skozi vrsto teh preobraz, skozi vrsto teh na novo imenovanih strank, kjer so se pojavljali novi obrazi. Ne. In to, kar je naredil Damir Orehovec v sodelovanju z nekaterimi večerovimi novinarji in v sodelovanju z Marjano Bravc, ki je direktorica Centra za socialno delo Maribor, je, ne vem, dosti posmeha je to izvalo v Mariboru. Aktivisti, prejosni informacijo, da aktivisti, ki sploh niso desni, ne? So načrtovali grafitarsko akcijo, ne? Kjer bi grafit glasil Damir, a bolijo kaj roke, ne? Ne? Ker če že gremo te, kdo je komu preluknjal gume, ne? Polje pa se pojavlja na žalost naslednji dan tista zblaznela Celjanka, ne? Ki ga je porazila z rezultatom 162-2, ne? In je potem ta njihova akcija hitro zamrla, ne? Ni bilo več kaj dosti odziva, je pa poslužila za demoniziranje nasprotnika in ta nasprotnik je bil v tem primeru Andrej Šiško, ne, katerega moč raste, ne, kolikor narašča ta ogroženost, kolikor narašča ta ogroženost povezana z migrantsko krizo, ne, toliko se ljudje potem nagnejo na tiste, ki so jim bliže in ki jim bolj racionalno obrazložijo vse skupaj, kar se dogaja, ne, kar delajo novinarji dominantnih medijev, je čisto nabijanje občutka krivde, ne? In čisto zavajanje po preizkušenih receptih. Ne? Zdaj, tukaj hvala, bomo zdaj zaključila. Rad bi samo še to dodal, da ko smo menjali mestni svet, tudi svetniki SMC-ja so se zavezali, da bodo opozarjali oziroma da bojo seznanjali javnost z novimi nastanitvami teh migrantov v privat stanovanjih, v stanovanjih MNZ, pa se potem tega niso držali. Mogoče še kaj več o tem po oglasih, tako da spoštovani gledalci, gledalke, na vrsti so oglasi. V reviji Demokracija razkrivamo, kako naj bi botri iz ozadja nagradili Marto Kosmarko, ki kot veleposlanica sramoti Slovenijo. Bili smo na Pučnikovem simpoziju in na preiskovalni komisiji o T6. Objavljamo razmišljanje doktorja Janeza Jerovška o francoski in slovenski revoluciji ter intervju z magistrom Igorjem Senčarjem. Preberite v reviji Demokracija. V središču tehnologije ste vi. Z njeno pomočjo se pogovarjate, zbirate informacije in navdihe vseh vrst. Ob tem tehnologija deluje brezhibno. Z vami smo 24 ur na dan, vse dni v letu. Samo za vaše zadovoljstvo. T2, tako kot mora biti. Kje in kdaj vas čakajo ljubezen, sreča in denar? Mi vemo. Pokličite 090 42 00.
Vedeževalska ekipa Essence vam pomaga pri razkrivanju tančic, ki so se napletle na vašem ljubezenskem, zdravstvenem, finančnem in službenem področju. Pokličite 090 42 00. Aljoša, nadaljujemo z najnim pogovorom. Končala smo pri migrantih, pri tej pereči problematiki. Kak se tebi, kot dolgoletnemu novinarju, iz tvoje perspektive zdi ta situacija v Mariboru z temi stanovanji, luksuznimi opremljeni, pri nas pa Mariborčani hodijo na mejo, čez mejo na delo, da si sploh lahko preživijo družino? Zdaj, če pogledam čisto svoje perspektive, ne, strašno nefer bi bilo, da govorim v imenu drugih, pa da to izpade kot neka sublimna propaganda. Recimo pogledamo mene, ki sem dolgotrajno brezposeln. Ne? To ni nekakršna sramota, to je treba priznati. Se pravi, od te države, ta država me je prisilila v to stanje z večjimi prejemi, v katerem sem jaz obsojen na 290 evrov socialne denarne pomoči. Jaz sem trenutno podnajemnik, zato ker nimam rešenega stanovanjskega problema, ki sem imel stanarino 250 evrov. Ne? Se pravi, mi je ostalo 40 evrov za življenje. Se pravi, zdaj pogledamo čist konkretno. Diplomiral sem na temo problem poslovodenja v zasebnih medijskih hišah. Govorim tri tuje jezike. Imam po genialni IQ, kar zlahka lahko dokažem z dokumentom. Niti enega dela v vsem tem obdobju, dolgotrajna brezposelnost, zdaj sem se pred kratkim preselil, za plačilo najemnine mi manjka 10 evrov. Potem pa pridajo ljudje iz podsaharske Afrike, ki imajo enake pravice kot Slovenci, seveda nima pa enakih dolžnosti, s tem, da po moje oni se niti ne zavedajo pojma pravica, še manj pa se zavedajo pojma dolžnost. In dobijo od te iste države, ker sem jaz zgubil delo zaradi tega, ker sem hotel preprečiti gospodarski kriminal, ne? Se pravi, sem hotel tej državi in družbi dobro. Zaradi tega sem brezposeln, ne dobim nič. Brez da sem dal karkoli v usta. Oni pa dobijo od te iste države nova stanovanja, ki morajo biti opremljena za steklo, kjer mora biti nova kuhinja, štedilnik za steklo, keramično ploščo, kjer mora biti postelja za posteljni dnom, kjer je jogi dovolj trd, da ne povzroča poškodb hrbtenice, ki dobijo redno denarno socialno pomoč, ki jo lahko imajo samo za osebno potrošnjo, pa seveda dobijo še izredno denarno socialno pomoč. In zdaj, če smo že pri izredni denarni socialni pomoči, pa pri tej nesrečni direktorci Centra za socialno delo Maribor, pa pri njenem strankarskem kolegu, mestnemu svetniku, ne, na dan žena 8. marca sem zaprosil za izredno denarno socialno pomoč v Mariboru, v prostorih Centra za socialno delo na Teznu. Bilo mi je rečeno, tam je bila ena velika skupina teh Eritrejcev, da so jih pripeljali z dvema kombijema. Niti angleško ne znajo. Niti angleško ne znajo preko vseh vrst socialnih delov, ki so se opravičevali vsem prisotnim. V Koto smo imeli eno mati samohranilko, ki je jokala, ki je rekla, kak je to možno, kaj sem si pa jaz zaslužila v življenju, da prestajam, kar prestajam. Oni so bili pa tam, meni je rekla socialna delavka, da se mi res opravičuje in da so ravno kar se sodelavke pogovarjale, da domače ljudi, Slovence in ostale slovenske državljane, nadlegujemo z dokazili, nadlegujemo jih s cenzusi, nadlegujemo jih, že itak poglabljamo njihovo stisko, mizerne vsote jim izplačujemo, s čimer v bistvu pomagajo, kolikor lahko, kolikor je sredstev na voljo. Tudi pa pripeljajo ljudi, ne, ki se potem vedejo kot turisti. Ne. Oni so kot da so na enem podaljšanem potovanju, kot da so na enem road tripu. Ne. Se pravi, štartal sem v Libiji, vsedel sem se v čoln, ne. Ne v mednarodnih vodah, v libijskih vodah, pokupila me italijanska obalna straža, zdaj pa grem malo Napoli, Rim, Firenze, Benetke, ne, in zdaj sem pa končal v Sloveniji. Ne. In to je to. Ne. Mislim, kak naj ima potem človek? Jaz sploh ne vem, zdaj, če gledam kot navaden državljan, kot potencijalen volilec, ni mi jasno, v katerem svetu živijo oblastniki trenutno v Sloveniji, ker če jih bo kaj premagalo, vsaj na štajerskem koncu, jih bo premagal želodec. Ljudje se ne bojo odzvali na to. Ljudje so lačni, skapavajo. Od gladi Maribora je kriza.
Maribor je velika kriza. To, kaj se Mariboru dogaja, to, kar je zvaja Fištarec v SMC, to so sami bombončki, vse te zgodbice z nekimi letališči, pa z nekimi Magnštajer tovarnimi, pa to, mislim, to nima zveze z realnostjo. Nekdo bi se moral končno najti, ki bi povedal, zakaj se tu gre. Da so to bombončki za javnost, zato da se preusmeri pozornost. In mislim, jaz ne vem, kdo si privošči, uvoz tolikšnega števila ekonomskih migrantov, ki jim domicilno prebivalstvo itak nasprotuje, potem pa še zapiše noter take pogoje. Mislim, prosim. Se strinjam s tem migrantskim turizmom, sem ga tudi jaz opazil v končni fazi. Ja. Če greš po Lentu, se Eritrejci, pa še kaki drugi, bi rekel, iz podsaharske Afrike, se slikajo, se smejejo. Sej, tam pa praviš, mama samo hranilka, pa tam v obupu očaka, da bo nekaki tam drobiš dobila. Dajma še to omeniti. V Mariboru zdaj mislim, da je že 15 tisoč ljudi, 7500 tisti, ki že nekak permanentno živijo v Avstriji, 7500 pa tisti, ko se dnevno vozijo. Ne? In zdaj še jim za hrbtom visi ta dvojna obdavčitev. To je seveda 20% skoraj prebivalstva v Mariboru, ki si službo, eksistenco išče v drugi državi, ne pa v Sloveniji. Tako, ne? In zdaj, če sledimo tem nekim vzorcem te požgane zemlje, ne? Teh koncentričnih krogov, ne? Kjer govorimo o počasnih premikih prebivalstva, ne? Kjer je Nemčija ta vodilna sila, ne, v Evropi in vsi ti krogi okoli nje, potem vidimo, da na eni sublimni ravni v bistvu zlahka opazimo, kako to poteka. Ne. Se pravi, naše ljudi se trga, ne, se jih potiska v, seveda, po logiki s trebuhom za kruhom v druge države, kjer s časoma prevzamejo kulturo, ne, identiteto, ne, drugi pa prihajajo. Ne, zato desni mediji, pa tudi Nova 24 TV, pa vsi ti mediji, ki opozarjajo, zadnji sem videl na Facebooku en strašno dober plakat, ne, na enem so mladi diplomiranci slovenski, ne, ki odhajajo, ne, na drugem so pa migranti, ki prihajajo. Ne, in si vemo, kako izgledajo ti migranti. Ne, in piše izvoz, uvoz. Ne, in mi smo strašno dobri izvozniki, pa zelo slabi, mislim, zelo dobri izvozniki, pa strašno slabi uvozniki. Ne. Gre za eno v bistvu. Zdaj, jaz nisem desničar, ne. Jaz sem socialno zaveščen človek, nisem pa desničar po političnem prepričanju, sploh ne skrajni desničar. Ne. Govorim to iz tega, da bi pojasnil, da se me recimo ne bi povezovalo na prvo žogo z Šiškom, ampak jaz enostavno moram v tem trenutku priznati, da je na desnem političnem polju več treznosti, več razumnosti, razumskosti, boljši pristop k reševanju problema in da tudi ta Šiškova teza o rodomoru ni daleč od resnice. Ne? To se dejansko po principu kuhanja žabe, ne? Vsi vemo, kako žabo kuhamo, ne? Se pravi počasi. Ne? Da sploh ne opaziš. Tako, da sploh ne opaziš. Ne? In to se dejansko dogaja. Ne? In to, kar se v Mariboru dogaja, ne? Se pravi, da so ti ljudje potem prisiljeni, se pravi, najprej jih država ne poskrbi za njih, ne? Potem so prisiljeni iti v tujino, ne, živeti dvojno življenje, biti non-stop ali dnevni migrant ali se počasiti, ja, potem jih pa dvojno obdavčiti, da bi potem njim zakasiral to, ne, da prihajajo pa ljudje, ki dejansko, tu moramo vprašanje neke humanosti dati na popolnoma na stranski tir, ker tu mi zdaj ne odločamo o tem, ali gre za pomoč, ali gre za solidarnost, ali gre za ne vem kaj. Ti ljudje ne sodijo v naš kulturni prostor, ti ljudje ne sodijo niti v Evropo, ne, s tem, da je Evropa, ne, od Urala do Atlantika, ne, kamo li v Slovenijo, ki pa je recimo v srcu srednje Evrope. Ne. Dajma, prej smo že omenila malo Andreja Fištarca, župana, dajma se še malo dotakne te mariborske politike, ne, ki je ne samo v status quo situaciji, ampak nazaduje vsa vrsto let. Fištarec je eno, skozi govori o visokoletečih investicijah, o Kitajcih, iz tega se nikoli nič ne zgodi, ne kitajska tovarna baterij, zdaj so nam obljubili spet Kitajci, da bo Maribor postal vozlišče letalsko, ker se bo letelo bojda ne samo po Evropi, na druge celine, verjetno še tudi tu bi rekel v navednicah neka škilava optika te garniture oblastniške. Dobivamo zelo nerodno je govoriti o tej škilavi optiki, ker se namreč iz nekega handicapa, iz neke telesne hibe se ni za norca delati. Ja, ne, ni bil to moj namen. Vem. Iz te realne optike, tako, bi rekel. Ne, vse ne dovžim. Jaz ravno hočem povedati to, da se nam malo krat zgodi to, ne, da dejansko človek, ki vodi, ki ima škilavo optiko, ne, je dejansko tudi škilav. Ne, da je to ena, kako bi rekel,
simpatična za marsikoga iz njegovih krogov, pa tudi nesimpatična slučajnost. Ne? Po drugi strani ne smemo se počutiti krive, ker je on v predvolilnem obdobju minulih lokalnih volitev duhovičil na to temo, da je on človek širokih pogledov. Ne? Od teh njegovih širokih pogledov seveda ni nobene koristi. Ne? Kar se, zdaj, če bi Fištravca opredelil, ne? Fištravec je jaz izhajam iz narodno mešane družine, moj oče je bil pokojen Hrvat, mama je Slovenka iz Celja. Za Fišavca pravijo po slovensko, da je naravna katastrofa. Ne? Jaz mislim, da imajo Hrvati celo en boljši izraz. Ne? Oni govorijo o elementarni nepogodi. Ne? Se pravi, on je elementarno, ne? On je v sami srži, ne? Tisto, kar on predstavlja. Ne? Se pravi, on je elementarno neprimeren, ne? In en potencial, da uniči vse, česar se dotakne. Ne? Se pravi, to zdaj ne govorimo o Andreju Fišavcu kot o možu, kot o nekdanjem profesorju, ampak govorimo o njemu kot v vlogi politika. In to že način, na kakršen je on prišel do oblasti. Ne? Njemu oblast služi, zdaj ko gledamo to z časovne distance, tudi za izničenje njegovih kompleksov in vsega tega, kar je on doživel, bodi si po svoji krivdi, bodi si ne po svoji krivdi, tega ne moremo vedeti, ker nas ni bilo zraven, skozi svojo kariero. Ne? In seveda, on se je sam sebe izstrelil, če je zaverjeti mariborskemu galeristu Primožu Premzlu, je on na tistem sestanku, kjer so določali, kdo bi pa bil župan, sam dvignil roko in rekel, jaz bi bil. Ne? In ko se je on izstrelil med zvezde, ne? In ko so ga potem na tisti nesrečni vstaje, kjer je večer nudil logistično podporo na trgu Leona Štuklja, kjer so ga brendirali dobesedno, ne, je on seveda doživel svoj zvezdni trenutek. V čem je problem, da po 5-6 letih ta zvezdni trenutek še vedno traja? Ne? Zvezdni trenutki pa vemo, kako je, ne, ko v atmosferi taki hitro zgorijo, ne? Ampak v Mariboru pa Sloveniji, kot kaže, služi določenim stricem iz ozadja, pa ta zvezdni trenutek še kar traja. Ne? Ni pa njegov zvezdni trenutek Mariborčanov. Ne? Je pa diametralno nasprotje. Ne? Te njegove zgodbice, te njegove poceni PR štori, jaz ne vem, kdo sploh pride na idejo plasiranja tega v javnost. Ne? Mislim, poglejmo kitajsko tovarno baterij, poglejmo ameriško univerzo, ne? Pa poglejmo zdaj zgodbo za letališče. Mislim, nam pred nosom odpirajo mednarodno letališče v Zagrebu, ki štarta v začetkih svojih na 3-5 milijonov potnikov na letni ravni. Ne? On pa nam obljublja iz Maribora v roku nekaj mesecev. Maribor ima manj kot 10 tisoč ali manj kot 20 tisoč potnikov na letni ravni. Ne? On pa nam ponuja 11 linij, od tega 6 medkontinentalnih z 6 širokotrupnimi Airbus 330. Ne, en Alen Ščurič, mislim po imenu, letalski strokovnjak iz sosednje Hrvaške, je naredil analizo in je ugotovil, da v srednjeevropskem prostoru vse renomirane nacionalne družbe nimajo skupaj nimajo 15 širokotrupnih letal. Ne. Se pravi, gre še za eno dobesedno fake zgodbo, s katerimi so bili Mariborčani spet znova naplahtani. Ne, podobna je tudi bila zgodba s tisto nesrečno luknjo Max, kjer naj bi zrasla famozna ameriška univerza, ampak tu je tudi prišlo do enega smešnega trenutka, ker so potem govorili, ne, da bi ta kuvajtski poslovnež, ne, Arnaut, pa uvažal muslimanske študente. Ne, ampak kot vemo, tisto področje tam na študencih je že zdaj polno Romov, Kosovarjev, Albancev. Se pravi, tudi zgleda, da aktualnemu županu je taki uvoz prišleko iz tega islamskega sveta na nek način godil. Hvala Bogu se pol iz tega nič ni zgodilo. Hvala Bogu iz tega smisla, da spet nimamo zdaj, ne vem, par 10 tisoč teh, bi rekel, študentov iz tega sveta, ki bi potem verjetno potem imeli svoje neka društva, bi širili pol to vero. Bi pa se še, Aljoša, za konec dotaknil še tvojega osebnega zadeve sodne, ki ima zdaj na sodišču, zdaj je v teku. Ta zadeva, kakšen epilog pričakuješ v tej zadevi? Ja, kar se tiče mojega spora z najbolje obveščenim Mariborčanom, ki ima pa to nesrečo, da ni iz Maribora, ne, kar je še ena od mestnih anomalij, sem jaz po prvostopenskem sojenju, ker so očitno šli na zastaranje, ne, in ker so svojo vlogo odigrali tudi drugi mariborski medici iz večera, predvsem Branka Bezjak in Igor Selan, vložil pritožbo.
Ne, zato ker nadlegovanje mene je trajalo 5 let oziroma še traja. Nadlegovanje, zaničevanje, razne nalepke, to si vse, kar je možno. Diskreditacija na osebnem nivoju, se pravi si alkoholik, kronik, homoseksualec, peder, homoseksualec in peder, ne, zaradi večjega efekta. Ne. Kanglerjeva rit, Janševič plačanec. Mislim, da v enem izmed zapisov sem bil celo označen za stajnika, ki je v dogovoru z Vinkom Gorenakom, ki ga jaz v življenju nikoli nisem videl. Ne. Jaz vem, da je on kolumnist na spletnem portalu Politikis, jaz tega človeka v življenju nikoli nisem videl, vem tudi, da je bil minister, ampak po teh njihovih teorijah zarote je on mene označil z ultravioličnim trakom, ne, in specialci policijski, ne, ki so lovili te vstajnike po Mariboru, ne, so imeli posebna očala, ne, kjer sem jaz potem s tem, da sem tekel ob teh vstajnikih, ne, v bistvu jim signaliziral, katere je treba prijeti. Mislim, to je meni Spielbergovski scenarij. Ne. In to je trajalo 5 let in v bistvu še traja. Zanimivo pa je, da so vse te žaljivke pa objavljene na spletni strani časnika Večer. Ne. In zdaj jaz ne vem, kako opredeliti te ljudi sploh. Ne. Meni logika delovanja teh ljudi ni jasna, kar pa je pri tem žalostno pa je, da so po razno raznih obvodih ti ljudje strašno dobro, zelo dobro financirani strani aktualne mestne oblasti. Ne. Se pravi, v bistvu delujejo kot neka novinarska peta kolona, medijska peta kolona, so opinion makeri, ne, ko plasirajo novico, jim ni važno, ali je fake, ali je podkrepljena za dejstvi ali argumentirana in vidimo, da to se pravi, da se, tako sem rekel, ta efekt vstaj se še vedno nadaljuje. Ne? Obstaja ena cela vrsta vzporednih, se pravi, obstaja vzporedni medijski prostor, obstaja vzporedni poslovni prostor, obstaja vzporedno kupčkanje z družbenim priloženjem. Lokalna para država. Tako, čisto. Ne? Maribor je bil v bistvu tu, Maribor se je zgodila velika krivica, namreč država je Maribor pustila na cedilu, že takoj po vojni ga je pustila, mislim, po osamosvojitvi ga je pustila na cedilu, ves ta čas se z njim ni ukvarjala, ko so pa notranje tenzije do te mere se nakopičile, ga je pa izkoristila za to, da je potem prenesla to na državno raven v Ljubljano. Aljoša, hvala lepa, da si bil moj nocojšnji gost, nocojšnjega eksploziva, zelo izčrpen uvid v, bi rekel, to mariborsko brezizhodnost, ki upamo pa, da bo na koncu nekje kakšna luč zasijala za prebivalce Maribora. Vam, spoštovani gledalci in gledalke, hvala za vašo pozornost. Kot vidimo, vstajništvo in imigrantski val Mariboru ni prinesel nič kaj dobrega, ampak tudi v Mariboru imamo, bi rekel, vsaj ščepec tega multikultija. Bivša žena Andreja Fištravca je lani zapusta plesala z osebo, ki je bil preoblečen v nacista. Aktualni mariborski župan Andrej Fištravec pa je sedaj skupaj v partnerski zvezi z bivšo brazilsko plesalko. Tudi to je Slovenija. Vidimo se naslednjo soboto.